učitelj. Ja, kakih učitelj. Letos smo zapisali 33 let je minilo. In kaj to pomeni? Ta leta štejejo, odkar poteka krožek ročnih del v Podkorenu. Začelo se je pri Ančnikovi Jožici v kuhinji. Nato smo se preselili v hotel Vitranc. Rudi nam je odstopil prostor, 2 leti smo se zbirali tam. Vsa naslednja leta smo se družili v gasilskem domu. Letos je pa prelomno leto. Druženje poteka v novem prostoru starega gasilskega doma, seveda je popolnoma prenovljen in tudi polen za kurjavo ni več treba nositi od doma. Prav je, da ohranjamo našo kulturno dediščino. Vezenine so bile včasih posvečene vsebini praznikov, ki so jih naši predniki mnogo bolje poznali. Božič, to je bila smrekova vejica, simbol upanja. Zvon predstavlja božji glas. Velika noč, jagnje, prastar simbol pomladi, kasneje postane simbol za Kristusa. Krst, posebno vezan pokrižnik, s katerim bi so pokrili otroka. In vezenine, narodne noše in še bi lahko naštevali. Druženje poteka vsak četrtek, od oktobra do aprila, od 6. oziroma od 18. do 20. ure. Povabilo velja vsem, ki bi se nam radi pridružili. Pridite, prijetno vam bo. Pa še naučili se bomo skupaj kaj. Lepe pozdrave od Marice Prašnikar, oziroma Šenkave Marice, ki je bila ta prva mentorica tele za Jožico.
in je napisala pesem, vam jo bom prebrala. Moje ptice, s pogledom skozi okno se vsak moj dan začne. Ker tik za hišo raste bor, se v njem sestaja ptičev zbor. Ko se komaj dan zaznava, se začenja spevna vaja. Sinica prva se oglaša, že šmarnica jo oponaša. In prav kmalu kos zažvižga. Še mali stržek se uriva, ki svojim repkom prav izziva. Pogorelček prileti, da malo reda naredi. Se priziva pastirička, preplaši majhnega menišička. A še niso zbrani vsi, le kje taščica tiči. Ko ozren se proti gozdu, vranam nekaj ni pogodu. Se za šojo zapodijo, tudi kukavco lovijo. Včasih vidim črno kavko, pod večer pri jadra jastreb. Sedi na plotu malo proč in mi vošči lahko noč. Po noči sova zaskovika, se v srce prikrade stiska. Se ve, kaj ptica ta oglaša. To ptica je skrivnostna naša. Pri svojih letih pa le nekaj vem, da ji na limance ne smem. Zaspim in jutri novi dan začnem. Najstarejše članice ročnega dela od Zore Mrakave. Mame je pa rekla, ne pa tale pesem preberem. Se sem jo že enkrat prebrala, kaj je spisala. Je lipa obletela, nasred pa tkorena, ta vrt je sneg zapadu, pa zima kimala. Moj poh pa čez garica, ki v snehja je pa bral, se kuma tma naredila, je že na letri stal. Pa z nosem kakr krucen, skandevok bil je mraz. Je ki skozi oken smuknu, pa je se pa grel pr nas. V grec sa matlja spali, šli mama k atju leč. Drnjohova sta v kamri, mdva pa flank za peč. Ma poboč fletna kajža, pr grabenčo staji, čeprav je še ki prazna, je placa v nje za tri.
še kaj kan dober mesec, pa prazna več na bo. Mej gunden, pršu snubet, bo vzel me za ženo. Ta prvoj atja varal, sa rekli, a bo to šlo? Sa mama tudi prstajli, pa rekli, to pa to. Leki sem mu obljubila, sej resen, ko pa čem. Sej z njim v to takajža, at srca rada grem. Oj, tiček sem mu rekla, da Bog le sreča da, sej in tjerna bom da bila, tak fleten ga maža. Stara matka urat ustaje, da meni navtjo dava bo, koga le misli v svoji glavi, da ma tam v hiši zapečo. Pa glej ti dobro moje lice, pa mlatje mniva, zima je. Zato uliko vem resnice, ta mlade ne se od nas uče. Na svetu imaš trpljenje, sreča, mladost je kratka, lepih dni. Kaplja rose, veter vzeme, ad en teder več ja ni. Po zimi pa rožice ne cveto,